Barbara, smo na Toblahu, na sredini oziroma v prvi tretjini trase maratona Dobjako Cortina. Testiranje smuči, pričakovanje za jutri. Ja, sicer je letos malo daljša proga kot lansko leto. Lansko leto mislim, smo imeli 32 km, letos je celo 50 km. V prvem ni bila planirana tale Cortina, sem se mislila pripravljati za lahti, ampak se je naš direktor odločil, da bi bilo fajn, da bi prišla, tako da sem zdaj tukaj. Pričakovanje, tako kot vsako tekmo, čim boljš, s čim manj kakšnih težav, tako kot sem imela na vrčlong, se mi je palce nažalost odpela in potem dolgo lovljenje grupe, tako da mislim, da bo jutri bo zelo dobra tekma, je dost ravninska, temu lahko rečemo, tako da bo soročno odrivanje več manj. Ja, upam, da med top 7, kar je realno, tako da bi bilo zelo dober uspeh, če pa kaj višji bo pa to poč. Klasika smuči, ali se to da, malo prej sem govoril z dvim Norvežanoma, sta rekla, da ni variante skating, da je preveč klanca in tudi smučina ni toliko velike razlike, da bi šli skate. Ja, se pravim, odvisen je, jaz sem trenutno danes 3 pare klasike pa 4 pare skejta, tako da bom videla, kjer so hitrejše, odločitev je že padla pred parimi tedni, da grem soročno, tako da dejansko spoh nima veze, s katerimi smučmi pač grem z najboljšimi, ki bojo. In to je to, ker zato, ker lansko leto smo šli vsi več manj soročno. Ni takih klancev, ker recimo, ne vem, Marčelonga, pa tudi Marčelonga sama po sebi ni bila. Tako da, tle ne bo panike, je pa potem za Ižersko sem pa dobila podatke, da je lep fit, diagonalni korak, ker so res dolgi usponi, tako da tle soročno, naslednja pa definitivno korak za drivo. Trasa poznaš, prvi del si lansko let spoznala, drug del pa tudi poznaš treninga, kakšno se ti zdi, kakšne so to treningi tukaj v okolice Dobjaka Cortine? So, jaz bi rekel, so zelo prijetni, to gre za uživanje, res, ko greš na trening oziroma, ko smučaš, so rahli usponi, ni tistih, ne vem, strmih klancov, da te že pojem na pol poti, da te že mine. Tako da mislim, je res ena taka, lahko uživaš in mislim, da bo res dobra tekma. Je glih prav fajn mraz, ni tisto preveč, tako da mislim, da bo super tekma. Še kakšno besedica dve o Visma klasik tej seriji svetovni, kako se razvija? Kakor opažam je skozi več soročnega odrivanja, tudi na težkih terenih. Kaj pa organizacija? Organizacija, jaz mislim, da kakor poslušam od drugih, je vsako leto boljše in se res razvija v tej smeri. Res, da so že zdaj 7 let in napredujejo vsako sezono. Se pravim, jaz nisem še toliko v temu, da bi videla take večje razlike, ampak pravi, da je zelo na nivoju in res kapo dole. Favoritinje smutne še nisem videl. Gotov trenirajo oziroma testirajo na kakšnem drugem delu, ki se ponavljajo tako, da se jim mehano makne od nožice, ampak bomo videli jutri na tekmi, kako bo. Favorit za moško tekmo? Po moje Geren dana, tako kot skoraj vsako tekmo, ampak ja, res vidite, te boljše ekipe so razred zase, no im. En čas gremo skupaj, potem pa kar nankrat jih ni več, tako da trening. Srečno pa bo vidite. Hvala.